Meni so take proge, take gor dol, so mi, ne vem, najboljši in... Še enkrat čestitke vsem spremljalcem. Ja, verjam bilo všeč, je bilo težko, ampak... Aktivno spremljeniško progo. Ja, sem zadovoljna. Hvala vsem za udeležbo, ki so kakorkoli pomagali. S tekom še kar zadovoljna, mislim... Malo sem imela težke noge še od prejšnjih dni, ampak... Kakšna se ti je zdela proga? Zelo, zelo všeč. Hvala pa, da sem se organizatorima.